Dan. Dobar dan. Mi dva sva prišla pogledat, kako poteka življenje v vrtcu. Življenje v vrtcu poteka vse čas. Začel se je pa zajtrk. Bi sodelovala? Ja. Prav. Ja. Pa predpasnik. Ja, pa predpasnik. Jaz imam pa predpasnik. Kaj imamo pa danes za zajtrk? A bosta ugibala? Kruh. Kruh pa marmelado. Marmelado? Kruh, salama. Bazilje. A da je kar gor na kruh? Tako. Že drugače, otroci jejo sendviče zelo zanimivo. Oni bojo najprej salamo pojedli, pol pa vse ostalo. Ja, to sem tudi jaz včasih. Si delal? No, zajtrk gre izbri. Čaj je vroč, če ga takole primata, a ne? Zdaj lahko ga jaz nalivam, ker je težek vrč in vrč poliva. Ja. Lahko, pa bosta vidva razdelila. Istočasno, ko bosta lonček odložila, pa povejta vsakmu, da je vroče, da ne pazi. Evo, na tukaj imaš sadni čaj, pa pazi, ker je vroče. Ja. Ti tudi, pa. Bosta Peter pa mija dala, kar povej, kaj bi. Kaj bi? To. Samo to ali tudi kruh pa salamo? Samo vse bo. Vse? Ja. Ok. Koliko so pa stari v vaši skupini? Stari so 2 leti, marca bo prvi star 3 leta, imamo pa dečka, ki je star 1,5 leta. Skupina je pa 2 do 3. Ali ima ta vaša skupina tudi ime? Naša skupina se imenuje Mucki, igralnice so po celem vrtcu označene. In tukaj smo mucki, nekje so mehurčki in za mucke značilno, da so majhni in so stari 2 do 3 leta. A zdaj moramo iti zunaj. Kako pa oni kaj razumejo, pa kako imajo že razvito govorico? Razumejo že zelo veliko, mislim, da že kar vse razumejo. Včasih znajo zelo dobro preslišati kakšno stvar, jo narediti malo po svoje. Govorico pa šele dobro začeli. Ne govorijo, nekateri govorijo o celih stavkih, nekateri o zlogih. En deček, če se pripelje avto, reče brm, brm. Zdaj bomo pa pogledali, kdo je v vrtcu in koga ni. In v pomoč nam bo... Dnevnik. Dnevnik. Imate v šoli dnevnik? Ja, imamo. Na začetku je tudi seznam otrok. Mi preverjamo tako, da prebereva z Matejo ime ali priimek. Zdaj pa, kako bi jih vidva rada preizkusila? Vejo, če so po priimkih v vrtcu otroci ali so... Po priimkih. A je Jerič v vrtcu? Ja. Kdo je to? Kje je? Anika. Anika, si v vrtcu? Si, ne? Tukaj. Kje je tukaj? Kdo je to? Kdo si ti? Ben. Ben, si v vrtcu? A se moramo prešteti? Ja. Aha. Ja. Kdo bo preštel, Julija? 1, pomagamo. 2, 3, 4, 5, 5, samo otroke štejeta. 6, 7, 8, 9, 10, 11 in Julija, 12. Kdaj pa najbolj zgodi pride otrok, potem pa kdaj? Najbolj zvečer v bistvu gre. Ob 6:30 zjutraj, zadnji gre pa lahko ob 4:30. Ne bom jaz brala, bosta Mija pa Peter vam malo prebrala, prav? Mama, kje so moji copati? Je vprašal Tine v 3. hiši. Muca ti jih je odnesla, ker jih nikoli ne pospraviš, mu je odgovorila mama. Mama, kje so moji copati? Otroci so jih komaj prepoznali. Bobek, najmanjši med otroki, pa svojih copat ni našel. Vsi otroci so bili že obuti, ko jih je on še vedno iskal. Če copatk ne najdeš, boš moral bos domov. Kaj rabimo za copatjo solato? Kaj rabimo? Kis! Kis rabimo, ampak najprej rabimo copatke na sredini. Še kaj dobrega damo? Ja! Olje. Olje, lahko? Boste dala? Ja. Samo malo polijeta, ne preveč? V redu. Zdaj jo bomo pa zmešali. Zdaj jo pa sam zmešajte. Z rokami jo zmešite. 3, 4... Zdaj! Pejmo. Zame svoje copatke. Usede se na pikico in se obuješ. No, a so ti to lepi copatki, ja? Da vidimo, kdo se bo najhitreje obul. Čigavi so te copatki?
Oba.